Dobar dan, sam skupi. Zdaj sem se že malo umeril. Nahajam se pred policijsko postajo Moste. Poslušajte zdaj tale primer, to je neverjetno, to sam meni tako v lajfu dogaja ali še komu drugmu. V glavnem, karkoli v življenju se vam zgodi na cesti, da prije do kakršnega koliga trka problema, kličte policijo. Ne zanima vas, do kaj kriv, kaj vas nekdo pros za uslugo, ne, dej, lahko kupon, to, neki bom plačon. Ne, kličte policijo. Zdaj vam bom razložil, zakaj. Moja soseda je imela trk na izvozu iz ulice, kjer sem jaz doma. Pred njo je bila V klasa, ki je šla v rikvrc iz neznanega razloga in je udarila v spreden del odbijača. Voznica V klase je stopila ven iz avta, stopila do nje in rekla, joj, se opravičujem, gledal se, kje je poškodovan, malo je poškodovan, v redu, veste, moj fun dela z avti, ima avto prodajo, pa poznate kleparja, lahko mi to tako se zmenimo, da popravimo, da se ne izpolnjuje evropsko un tret. Jaz sem prišel vmes zraven v tem cajtu, ko so one začele pogovarjati, povedal, ja, ni problema, komod, dej številko, dala številko, vse, zmenimo se in gospa se odpele. Čez pol ure kliče, da je njen klepar od njenega fanta, bla, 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 ocenil, da je za 200 evrov škode, če bi mi vzel teh 200 evrov, ali pa da popravimo pri njenemu kleparju. No in kaj misliš, evo, to je to, gospa poštena, moja soseda, ki je bila oškodovana v tem primeru, dobi klic iz policijske postaje Moste, da se oglas zaradi prometne nesreče, ker naj bi ona udarila v eno vozilo in tako naprej. In ona mene kliče, prav kaj se to dogaja, zdaj mene kliče, da sem jaz kriva, ta je šla na postajo, bla, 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 in meni je takoj bilo jasno, koliko je ura. Ta njen fant, ki dela z avti, ki ga boste spoznali, in njega in njo, jo je nagovoril, kaj da naredi, kaj da reče, in jo je pospremil tudi ona policijsko postajo Moste. In oba sta bila tukaj, od tukaj naprej, pa vam bom zdaj probil razložiti, kaj se dogaja s posnetkom, ki sem ga snemil. No ja, prišla sta oba na policijsko postajo, bila že noter, jaz pridem s to sosedo svojo, čakamo, ona dva izstopta, glava spuščena, kada nas ne poznajo, grejo mim, in takrat je pač meni počel film in povedal sem to, kar sem imel zapovedati v temu videu. Dejan Gajić pa Sara Rutar, kao nek master šef. Evo, kar da je kazansko vadbo, pred njima ti povem. I teb i njej se bom usrao u live. Zapomen si. Usrao, oni su zadnji. Oni su zadnji kad me budu zaustavili da se teb pa njej ne usrijem u live. Zapomen to si, imate, ne zanima me, alo me noben ne bo nazivu, noben me ne bo nazivu alo. A vam je jasno, ja sam za vas gospod, jer vi ste vsi klele plaćani od mojega denarja pa od osam drugih. Bom se drnu na njega, ne na vas. Ne, pa on me izvleku sam ovdje. On me izvleku van. Zapomen si kaj sam ti rekao, nimaš pojma s kom si se spustu. Eto, ma serem ti se u usta, kdor kol da si. Takrat kad je pravda u pitanju, ja sam veća budala kad ti. Kad je pravda u pitanju, a ti jasan, jebem te usta. Zdaj bo te videl, ma nobena policija me ne bo ostala, da ti se ne userjem u lajf. No in ta dva lepotca, ta golobčka, ki se ima ta tako rada in drži ta skup, ona je Sara Rutar, ona je kao nek master šef, neki ne vem kaj, kjer let. On je pa primer pokvarjenega švercarja in prevaranta, ki dela z avti. In na tak način on misel, da bo prošel v životu dober, ki nedolžne ljudi, ki niso krivi, takole okoli prenese, nategne in jih prijav na policijo, kakor je prav primer te moje sosede. Tako da ja, Dejan Gajić, Sara Rutar, objavil bom še njuno sliko, jaz pa rešujem naprej z njem direktno, z njo ne bom, ipak je ženska, padla je pod njegov vpliv, tako da eto, da veste, s kom ne imeti upravka v življenju, s Saro Rutar pa z Dejanom Gajićem. Pa rad bi opozoril te dve priče, ki vem, da so v prijateljskem odnosu z voznico, ki jim je predala nekaj tam na licu mesta, ne vem kaj, da bom zvedel, kdo sta te dve priče in za kakršno koli lažno pričanje glede samega dogodka, da vaju upozorim oba, da vesta, da vam bom tudi vaju dva javno izpostavil in javno linču za lažno pričanje. Tako da razmislite dober, preden bote jutri dali izjav na policijski postaji, kaj počnete, a se vam to zdi pravilno ali ne. Srečno!
A ja, drugače pa Sare ne morem označati, ampak bom dal link spodaj od njega profila, ker drugače ne morem, mene je blokirala. Tako da, če hočete, če vas bo kdaj zanimal, kako skuhati govna na tisoč in en način, kontaktirajte Masterchefa Saro Rutar na spodnjem linku, pa njej napišite pa vprašajte za kakšen kuharski nasvet. Ampak karkoli boste pojedali iz njene kuhinje, bodite pozorni, da ni kakšen strup not, da vam kaj ne uvali in da ne riknete na konc. Gledam lih en recept od Sare, ki ga je objavila, mogel sem na drug profil iti od prijatelja, da vidim te recepte, ker zgleda okusno, ampak diareja, ki jo dobiš po tem, je najbolj uprašljiva. Kar se nje tiče, ona bo šla po pravni poti, a ni me mogla v oči pogledati kole, ker sem ji rekel, kam greš. Pobegnila v avto svoj, on za njo, ka v neračke, ki grejo za matko. Tako da naj ona rešuje po pravni poti, jaz vem, da sem v pravu, jaz vem, kaj je bilo. Ona dobro ve, kaj je bilo, ampak kot sramote, jebi ga, jo razumem, da mora tako reagirati. Jaz sem pa držal svojega plana, tako da. Sara, ljubim te, učelo te ljubim. Čaki, Dejan Gajič prodaja tudi motorna olja, tudi za to ima SP. Bote pozorni vsi dobavitelji oziroma odjemalci stranke njegove, ki kupujete od njega olje, da vam kaj razrečen ga ne uvali. Mogoče celo, kaj pa to? On kup liter olja, pol ga zlije ven, pol pa da od friteze, kaj je njegova master šef kuhala. In tako razreč olje na dva dela, škere pare ubije. Od tukaj tog denarja za vek las. A nima 200 evrov, da plača škoda. Prevarant. Jaz bi rekla, da sem energična, zelo borbena, trmasta znam biti in zelo odločna, ko pride do doseganja svojih ciljev in ambicij. Predvsem bi rekla, da sem vedno poštena in pravična do vseh živih biti, ne samo ljudi, tudi do živali, to je, sem ne samo tak zaščitnik živali, ful skrbim, vedno pomagam, kjer lahko. Jaz bi se vam rad ob tej priliki opravičil. Predvsem Dejanu za vse krde izrečene besede, preveč sem impulzivno reagiral, pač jaz sem šele zdaj ugotovil, da je od Dejana brat kriminalist, da dela na policiji in pač se veste, ne bi razmel s policijo probleme, ker jaz, ki sem bil v vrtcu, se spomnim, ko mi je en rekel, da njegov stric policaj in da me bo dal v zapor in že takrat imam travme. V glavnem sprdam se. Kaj imate še cifro od Dejana, pa od Sare, da vam pač prodaja motorna olja pa vse živo, tako da lahko tudi naročite po pošti, na dom plačate po povzetju, zdaj, a bote prevzeli paket pa plačali, to pač je vaša stvar, pa se pol paket vrne, ne vem, to se vi odločite. Kar se pa Sare tiče, ona vam pa zihar lahko, ki je prav pride na kakšen piknik, kjerkoli, če bote imeli kakšno kuhno na odprtem, kakorkoli, da imal reklame. Največji vzornik v mojem življenju, ki je imel največji vpliv na me, na to, kakšna oseba sem zanes, je bil moj ata. Ne, da mama ni bila, ampak ata je bil, zdaj bom pravratila prav sozna, ampak res, toliko, ko mi ta človek predal, mi noben drug ne bo. Pa se me je dotaknil to, kaj za fotra govorila, tako, oče je očitno pokojen. Naj počiva v miru, čeprav vem, da se obrača v grobo, ampak ja. Ata je imel res vpliv na njo. Tako da ne, nisem taka sporna, ful pa ne maram, če se komu dogaja krivica. To pa res ne maram. Tako da prav kregala se, nisem bila, sem dveh šovih, nisem se kregala v nobenem šovu, konkretno, da bi se jaz kregala, ne. Jaz sem ful taka, ti pravim, jaz imam ta svoj notranji mir. In so no, živim, pusti živeti, evo, to je moje načelo. Dobar dan. Upam, da ste se vsi naspali. Jaz sem pojedel zajtrk. In prišel na eno novo idejo. In sicer, da fuknem kakšnega Jurčka ali pa dva za jumbo plakate, za billboarde od Euro plakata po Ljubljani. In objavim njune slike na billboarde, ampak seveda primerno obdelane, da se vsi zavedajo, kakšni prevaranti so med nami. Pa razmišljam celo, da bi začel zbirati 10 najboljših memsov, ki jih folk naredi in objavim na največje billboarde po Ljubljani.
da ozaveščam ljudi o tem prevarantskem paru. Povejte, kako se vam zdi ta ideja. Par ljudi mi je pisal, da je Sara noseča. Super. Jaz si res želim, da je z njenim plodom vse v redu in da ima kar se da normalen porod in da bo z otrokom vse cool. Ampak noben se ne vpraša, kdo je postavil na kocko in rizik vse skup. Jaz, ki sem na strani pravice, ali ona dva, ki sta v tem momentu, med tem, ki ona noseča, razmišljala, da prišparate 200 evrov in da nekoga lažno prijavita in da obrneta celo situacijo, da pride do tukaj, kjer smo zdaj. Ne meni nabijati na nos, da delam nekaj narobe in kako je ona noseča in mene proba čustveno izsiljevati.